Gleka mam! Ruba Berlina. To je nova miza. Pa zraven sem dobila še nov stol. In danes sem se odločila, da naredim video, kako bom naredila eno renovacijo mojega setupa. Sicer moj setup je malo drugačen od nazadnje, ko ste ga videli, ker sem delala video poleti o mojem setupu. Zdaj bomo naredili končen, kako bo moj studio oziroma moj setup zgledal čist fertik. To je to. Zdaj, miza, stol, to je nič druga, ne rabim več. A rabim še kaj druga? To. Jaz sem vse imam v lifeu. In zdaj, ker sem še gejmam. In to je to. Prvo, moramo pospraviti. Jaz moram pospraviti. Toto mizo, čuj. Te pa jo pospravi, čuj. Potem pomaga, čuj. Čuj. To je danes delavec, ki pomaga. Se už predstavim. Henry Hammer. Henry Hammer. Še. Šrofen cigar. Ne znamo biti smišni v desetih. Ne. Enajstih. Jej! V bistvu, fora je v tem, da ne da moramo vse pospraviti. Mi da moramo še monitore dati dol. Vse. Da prvo mizo se stavimo, da lahko pol stvari kar... Oh my god. Urodje je v avtu. WTF? Mi živimo v nevarni soseski. Tole. Je miza. Stol je pa ta. Ful je lep, bel je in bo ful pasitno. Pač, če si lahko predstavljate, on stol gre zdaj ven in ta stol bo zdaj noc. Šiš miš, Marko! A to je elektronski upravljalnik, to pa je dejanska miza. A ne? Bomo sledili navodilom, ne tek po moško, ko kar delamo pač. Če je luk, pa greš rauf not. Ne, po navodili. Sti plačo to mizo, sem jo jaz. Nisi. Hvala Ergovision za sponsorship. Hvala Ergovision, jaz sem res rabila tole mizo, ful dolgo sem si želela mizo, pač ste to zvižno. In zato kaj, pite mi zdaj končno bila. Vsi pejte na spod dol spodi link za Ergovision, pa imate tudi nekaj popusta za stol. Pak številka ena. Postavi ena, dva in tri skupaj tako, da uporabiš ključ A in zategneš vijake E. Kaj? To je ena. Ne, to je, ja, to je ena. In to je ena. Kako se staviti mizo Ergovision? Narediti video, ali lahko ženska sama sestavi Ergovision mizo. Razen tega, da je ful težka, najbrž ja. Čim manj ne pomagi? Challenge. Hočem, da danes razbijemo vse gender stuff in jaz bom sama sestavila mizo. Ok, črafi številka E. To pa ni dobro. Zdaj bo vedeš še shoutout mojemu atiju, ker mi je za božička kupil tole škatlo z urodjem. Ok, križem. Mamo. Ta video je za vse punce, ki jih je strah, da bi živele ali bile same. Ne rabite ti to. Lej, bravo. Že ko sem bila stara 3 leta, sem bila z atijem v njegovi delavnici, ker je bil mehanik in se šrafil motorje. Po moje sem znala šrafen cigar prej vrmet držati v roki, ko pa kuli. Pa žlico. Tu imamo pa za to, da se bo miza lahko dvigala. You know? Very cute. Thank you.
vidimo tam. Gdje se sam tole mis, belo mizo nova. Dama, jak je ribače. Računalničarka gre zdaj kable delati. Part 2. Ne prvo. Ne prvo. Nis naredil sounda, še enkrat. Navodile. Video se ne vidi, ampak to se ne more si predstavljati, kako je fajno. Probaj ti ga stisnuti. Ja. Postavila sem gor na... Na, kaj je to? To ni prvi stavki stov, ki ga se stavljamo v življenju, tega. Jaz lahko rečem, da sem kar profesionalec. Tako da, zdaj mi daš zgoren del in ta spoden del. Češ ti prvi vsedu? Ne. Ne. Pa pripravi mi. Maj trebu. O, čak še tudi imamo dobro. Rabi, kdo da mu stol sestavimo? Če kupite Ergo Vision stol, pa doplačate še ene 50 evrov, 100 evrov, sem mu zmenil, pridem ga jaz sestaviti. Koda, kaj je solo? Sarja, s kodo kaj je solo dobite še to, da vam jaz sestavim. 40 evrov popusta, pa 50 evrov doplačate. That's it! In tako sestaviš Ergo Vision stol. Tukaj je easy, da sem še jaz ne znam. Trenutek resnice. Wow. Da ga okronamo. Cute. Da se danes izgrim spat. Danes mi ne spraviš nič več delati. Ok. Jaz imam zdaj ta stol že par dni in sem ga v teh parih dnevih res fajn stestirala, ker sem imela ful enih videov za editat, pa tudi igrca sem igrala, obviously. In dajmo si malo pogledati, kaj vse nam tale stol sploh nudi. Najprej vidimo tule tale poštar, ki je neverjetno mehek in... to je tako fajn delati. Ok, gremo zdaj malo na tla. Kaj vse imamo tukaj? Stol je iz blaga, ki je zelo udobno, ni iz umetnega usnja, tako so nekateri stoli. In je veliko bolj prijetno sedeti na tem. Všeč so mi tile detajli, ki so tako mehki, jaz to pa sedaj ne vem, božam. To je ful mehko. V tejle strani imamo eno ročko, ki je v bistvu zato, da se lahko ti nazaj gibaš. Na drugi strani imaš ročko, da gre stol gor pa dol, to ima vsak stol. In pa tale, s kjero se lahko nagneš nazaj kot cutiepad. Tele ročke grejo gor, grejo dol, grejo naprej, nazaj, levo, desno. Ta ročka gre vse mogoče smerje. Meni je ful všeč zaradi tega, ker je cel stol tak minimalističen. Nima ful preveč detajlov. Všeč so mi tule ful stabilne noge. Tak res lep stol je, ok? Jaz sem ga vzela v beli barvi, toliko pa še v mojo sobo. Zdaj pa, jaz nisem vzela sam stola, jaz sem vzela še mizo. Kolikor lahko vidimo, tule ima tale displejček oziroma tele gumbe in simple. Imaš gumb za gor, imaš gumb za dol. Zdaj, če hočem imeti na številki 2, hočem imeti to nastavitev, da lahko stojim. Wow, trofla sem direkt 1-1-1. In zdaj, bo na številki 2 vedno ta velikost. Na enko že imam naštimano, to pritisnem
in miza gre sama od sebe dol. Amazing, jaz sem tak proud. Hvala AirGovision za tole. Dol spodi bo link do tega stola in tudi do mize, pa še popust do stola, zaradi tega, ker imate z mojo kodo 30 evrov popusta. Hvala, da ste gledali tale video. Like, subscribe se, komentirajte tale emoji, če ste prišli do konca in hvala imate na Instagram. In se vsedite. Pa fajn se vsedite. Lepo se imejte in na AirGovision stolu sedejte. What? Ne najdem rime na smet, na imejte. Kupejte, AirGovision stol kupejte. In na AirGovision.com pejte. Lepo se imejte in na AirGovision.com pejte. You had me from...